Jaz sem Branka Urbanija, mentorica študijskega krožka Etnofletno, drugače tudi kulturna antropologinja in s srcem in strastjo raziskujem to našo izvornost, najprej svojo in celotnega naroda. Ta film je bil narejen samo z dvema telefonoma. En telefon za video snemanje, drug telefon za avdio snemanje. Imeli smo res da strokovno pomoč pri montaži filma, dejansko pa je bilo to dejansko naš produkt, od začetka do konca. Glede na to, da imamo v skupini raziskovalca izvorne zgodovine Slovencev, izjemno skupino ljudi 13 starosti od 25 do 92 let, vsak po svojem področju izjemen, smo vsi skupaj začutili, da je nujno in potrebno, da se ukvarjamo z lastnimi koreninami. Kajti, tako kot v filmu reče Dušica Funavr, človek je kot drevo. In če nima korenin, potem ni več drevo, je hlod, ki ga lahko brcneš kamor hočeš. In tudi človek, če nima tega identitetnega nivoja, razvitega, če nima korenin, če ne ve, kdo je, od kje prihaja, kakšne so njegove vrednote, tak človek ne more funkcionirati v življenju, tako materialno kot psihološko. In zaradi tega je toliko ljudi dan danes izgubljenih, se iščejo nekaj, pa ne vejo, kaj iščejo, vzhodnjaške, une, tuje duhovne prakse, ampak prava duhovnost je raziskovanje lastnih korenin, vse to, kar mi potrebujemo za kvalitetno, zdravo in zadovoljno življenje, življenje v obilju ne nazadnje, imamo vse tukaj. Vse tukaj, najbogatejša država na svetu, smo najlepša država na svetu, predvsem pa imamo lastne korenine, lastno identiteto, ki pa ni razvita. In vse najdbe, ki so v zadnjem obdobju, naj bo etnološke najde, znanstvene raziskave, potrjujejo našo izvornost, smo edinstveni, smo izvorni in imamo to srečo, da smo eden redkih narodov, ki je dokazano, znanstveno dokazano, da smo edini preživeli staroselci v Evropi in naš jezik je izjemen, tudi izjemen dokaz za to, za ohranjeno dvojino, kar je anahronizem. In tudi besede, naše besede, seveda sodobna slovenščina ima še 60-procentno ujemanje s sanskrtom, stara slovenščina ima 80-procentno ujemanje s sanskrtom. Sanskrit lahko tudi rečemo, to je v bistvu trenutno prepoznan kot najstarejši jezik na svetu. In če gremo mi zdaj v tisti predel Indije, ker govorijo ta jezik, bi se mi sporazumevali. To daje res ene posebne, nas prebuja, nas drami, da nekaj s tem naredimo, če drugega ne, da se prebudimo in da pokončno hodimo in da ohranimo, kar je sploh še ostalo. Kajti, če tega ne bomo naredili, dejansko nas čez eno, dve, tri generacije ne bo več. Našega jezika ne bo več, našo državo nam bojo, deželo nam bojo razprodali, vodo nam bodo razprodali in vedeti moramo, naša zemlja je sveta, naše vode so svete, mi tega ne smemo zapraviti, kar je še ostalo, da res to čuvamo in ohranjamo. In seveda naš jezik, našo kulturo, našo edinstvenost in kaj je tisto, kar je vredno, tisto, kaj je res dragoceno, tisto, česar je malo. In nas je malo, smo pa izvirni, izvorni in edinstveni. Jaz sem Simon Prosen in moj naziv je povestičar. Povestičar zato, ker je povest stara slovenska beseda za zgodovino in povestičar je tisti, ki opiše preteklost po svoji vesti in jo tako preda naprej potomcem. Za film smo se odločili zato, da Slovence spet spomnimo na svoje korenine. Tako kot vsi narodi imamo tudi Slovenci zelo globoke korenine, ki se jih žal premalo zavedamo. Naše korenine so malo drugačne od drugih, ker smo tudi kot narod, smo drugačni od drugih, imamo drugačno mentaliteto, drugačen jezik, drugačen način življenja. Ampak to pomeni samo to, da smo izvirni, unikatni od drugih, spravo se razlikujemo od drugih, to ne pomeni, da smo vredni kaj več ali pa manj, ampak samo, da smo drugačni. To drugačnost so nam dali predniki in prav je, da si to priznamo, da to vidimo in da to naprej prenesemo svojim potomcem. Tako film Korenine moje domovine pokažejo še tiste stvari, ki jih ne opazimo v življenju,
pa bi jih morali in za ostalimi stvarmi, kot so naprimer bajoslovje, ljudsko izrečilo, petje, povezuje našo preteklost v eno neprekinjeno zgodbo o preteklosti našega naroda. Jaz sem Anton Perdih, sem kemik, bil sem univerzitetni profesor za živilsko tehnologijo in biotehnologijo. V pokoju se ukvarjam pa z matematično kemijo in izvorom Slovencev. Naši predniki so živeli v naših krajih že pred več kot 400 tisoč leti. Tu so preživeli kozmogeni megacunami pred okoli 68 tisoč leti in potem so se deli njih razselili po celem svetu. Iz Azije so se pa postopoma nekateri tudi vračali. Tisti, ki so ostali v Evropi, so ostali protosloveni in so razvijali svoj jezik pač do današnje slovenščine. Medtem ko tisti, ki so šli v Srednjo Azijo, so tam razvili turške jezike in ko so prišli nazaj, so bili unositelji turških jezikov v Evropo. In zato je Zahodna Evropa tako zelo različna jezikovno od nas, ker ima veliko turških elementov, medtem ko naši predniki so pa obdržali in razvili slovenski jezik.